Za zadnji dan v letu ali za kakšno posebno priložnost sta tukaj črna in rdeča, vedno odlična kombinacija, ki lepo pristaja vsem. Naša Megi se je tokrat odločila za dodatek v rdeči barvi. Klobuk in torba ter obroba na dolgih rokavicah in nogavičke poskrbijo za modno in razigrano podobo. Črna obleka z naborki deluje lahkotno in mladostno. V letošnji zimi so zelo modni samostojni ovratniki, obogateni z bleščicami ali kamni. Tako vsaka obleka ali majica postane prefinjena. V tem primeru smo majici, ki ima zelo zanimivo krojene rokavčke, dodali ovratnik. Megi jo je kombinirana z oprijetimi hlačami v kraljevsko modri in črni barvi ter čipkastimi rokavicami. Izbrali smo veliko usnjeno torbo, prav tako v črni barvi. Večni sta tudi bela in črna. Tokrat smo se odločili za koktajl obleko, ki se elegantno lesketa. V zgornjem delu je oprijeta, spodnji del pa ob vsakem koraku mehko plapola. Majhna torbica z zlatimi kovicami je nedvomno hit letošnje zime. Dolgi, lakasti in zelo ekstravagantni škornji bodo poskrbeli za močno podobo. Prosojni bluzi smo dodali velik nakit. Tukaj je tudi pisemska torbica v vijolični barvi. Ker je bluza zelo prefinjena, smo jo kombinirali z oprijetimi kavbojkami, ki so prav tako zanimive, saj imajo bleščice pri žepih. Royal Blue ali kraljevsko modra je prefinjena barva za gala priložnosti in šik zabave. Megi je čudoviti obleki z bleščicami dodala dolge rokavice in majhno sivo torbico, prav tako z bleščicami. V izrez lepo poudari dekolte. Ponovno so tukaj kratke nogavičke s pentljo za ravno pravo miro nagajivosti. Naj se torej zabava začne.